sklop razteznih gimnastičnih vaj med in po pouku. Zadrževanje raztega v vaji je 10 sekund na vsako stran oziroma na vajo. Po vsaki vaji stresemo roke, noge in se sprostimo. Dihanje naj bo ves čas sproščeno, vdih skozi nos, izdih skozi usta. Pri prvi vaji smo v sedu na stolu, iz zaročenja dol, sklenjeno, dvig rok in zaklon glave. V sedu na stolu zasuk trupa in glave ter prijem za naslonjalo. Najprej v eno stran, nato v drugo. Dobro pritegnemo, ne pozabimo na dihanje, ki naj bo sproščeno, vdih globok in izdih. V sedu na stolu predklon in predročenje gor s podlakmi na mizi, potisk ramen dol. Dihanje je sproščeno. V stoji iztegnitev trupa in odročenje gor. Dobro se pretegnemo. Lahko stopimo tudi rahlo na prste. Dihamo sproščeno. V stoji odklon z dlanjo dotik kolena v eno in v drugo stran. Ne pozabimo na dihanje. Stopimo stran od mize, v opori stojno ob mizi uleknitev telesa. Z boki se čim bolj približamo mizi, pete naj ostanejo na tleh. Ne pozabimo na dihanje, ki naj bo sproščeno. Stopimo bliže k mizi, v opori stojno ob mizi, počep z eno nogo, peta na tleh. Najprej ena noga, nato druga. V opori stojno, ob mizi, zanoženje z eno nogo in zaklon. Najprej z eno, nato z drugo nogo. Ne pozabimo na dihanje. Tehtanje v paru. Stoja hrbtno na partnerja, v zaročenju dol upognjeno, zataknjena pod komolci. Prvi s počepom in predklonom naloži drugega na svoj hrbet, drugi stresa noge in trup. Nato vlogi zamenjata. Tudi pri tej vaji ne smemo pozabiti na dihanje, ki naj bo sproščeno.